Hej, živijo Arne tukaj iz sprošnja.si. Danes sem tukaj za vas, vse iskalce zaposlitve, z novim nasvetom. In sicer danes bom govoril o stvari, ki je zelo, zelo pomembna, da jo razumete kot iskalec zaposlitve. In v bistvu vam pomaga, da tudi razumete na drugi strani delodajalca in se tako v bistvu najdeta, ne? Pri tej stvari. V glavnem, če želite bolj konkretne napotke za vaš karierni profil, potem pojdite na prošnja.si. Tam imate kratek karierni kviz, izpolnite, odgovorite na par vprašanj in dobite brezplačno poročilo, kako iskati službo v vaši specifični situaciji. Stvar, o kateri bi pa danes rad govoril, je tista stvar, ki v bistvu poganja cel trg dela, pravzaprav cel svet, ne? In če izključimo, ne rečemo, ljubezen, ne, ki je prva, ne, je druga stvar, ki to počne, denar, ne. Tako, ne. In se pravi, če to razumete, to velja še posebej za tiste, ki kandidirate za delovna mesta v gospodarstvu, boste vedeli, da je tisto, kar zasleduje vsako podjetje na koncu, dobiček, tako pač, ne vem, trg funkcionira, ne, in ne morete mimo tega, ne, brez veze se je temu, bom rekel, upirati, ne, to tako je in konec, ne, prej, ko to sprejmete, boljše je, ne. Zdaj pa, se pravi, večina ljudi misli, da je to, bom rekel, neka stvar, ki jo lahko uporabi nekdo, ki lahko neposredno vpliva na, bom rekel, dobiček v podjetju. Se pravi, če kandidirate za delovno mesto prodajalca v marketingu, recimo, da ste kakšen blagajnik ali pa mogoče finančnik, računovodja, ne? Ampak to ni res, ne? Na dobiček vpliva čisto vsako delovno mesto v podjetju. Ker vsako delovno mesto, ki obstaja brez tistega delovnega mesta, podjetje ne more funkcionirati. To velja tako za, bom rekel, čistilke, vzdrževalce, pač odvisno od podjetja, ne? Ampak vsako delovno mesto je pomembno in prispeva k končnemu uspehu podjetja, kar pa je seveda dobiček tega podjetja. In zdaj pa tako, ne? Strategija oziroma zadeva, katero bi rad vam, bom rekel, položil na srce, kako se temu reče, ne, ki bi rad, da jo preizkuste, sprobate, oziroma kateri bi rad, da se intenzivno posvetite, je stvar, kateri jaz pravim cash izjava, ne. Cash izjava ne pomeni nič drugega, da si pripravite stavek 2-3 o tem, kako boste vi z vašim znanjem, z vašimi posebnimi sposobnostmi, izkušnjami prispevali podjetju k povečanju dobička, ne? Kot rečeno, ne se zdaj tega ustrašiti, ne, če lih ne kandidirate za komercialista, ne? To lahko naredite na kateremkoli delovnem mestu. Recimo, en primer bi bil, da imate neke dve sposobnosti ali pa imate izkušnje na dveh področjih, kjer lahko v bistvu počnete več stvari. Se pravi, ne samo tiste funkcije, ki so točno del tistega delovnega mesta, ampak še kaj drugega. In s tem v bistvu delodajalcu prihranite lahko ogromno denarja, ne? Ker ne rabi v bistvu pol zaposliti dve osebe, ne? Ampak lahko vse delate vi. Ali pa ste pri vašem delu tako učinkoviti, ne, znate biti tako učinkoviti, da prihranite denar s tem, da delo opravite hitreje. Ne, se pravi, načinov, kako prihraniti denar, ne, se pravi, če vam predstavlja problem razmišljati, kako povečati dobiček, začnite razmišljati, kako lahko na vašem delovnem mestu ali pa na tem želenem delovnem mestu prihranite denar. In si o tem izoblikujte neko izjavo, ki jo natrenirajte dejansko, da boste znali to povedati, če vas nekdo zbudi, bom rekel, ob enih zjutraj, bom rekel, kaj je vaša cash izjava in boste to znali povedati, ne? Seveda to prilagodite vsakemu podjetju posebej, ampak v osnovi pa morate in je potrebno razmišljati na ta način, se pravi, kako boste vi podjetju
prihranili denar in s tem povečali dobiček. Recimo primer tistega, ki sem prej povedal, delovnega mesta ali pa kombinacije delovnih mest, bi bil nek delo v hotelu, manjšem hotelu, kjer imate recepcijo in bar, recimo, ne, in obvladate obe zadevi. Se pravi, obvladate delo receptorja in obvladate delo natakarja, ne, in potem ste tak zelo zanimiv kader za tega delodajalca, ki bi mu zelo, zelo prav pršel nek, bom rekel, sodelavc, delavc, ki obvlada obe zadevi in mu na tak način prihrani denar, ker pač ne rabi za vsako delovno mesto zaposliti dve osebe, ampak samo eno in prihranite mu potem lahko pravzaprav celo plačo. Ne? V glavnem, to je to, se pravi, kar sem želel danes povedati, je, da si pri iskanju dela pripravite cash izjavo, se pravi, razmišljite, kako z vašimi unikatnimi prednostmi delodajalcu povečate dobiček oziroma prihranite denar. In to lahko uporabite tako, pri kadar sestavljate pisno prijavo na delovno mesto, kot tudi na samem razgovoru za zaposlitev. To je to. Če želite nasvete, prilagojene vaši specifični situaciji, v kateri se trenutno nahajate, potem pejte na proshnja.si, izpolnite kratek vprašalnik in dobili boste brezplačno poročilo, točno kako z napotki, kako iskati službo v vaši trenutni situaciji. To je to za danes. Imejte uspešen dan in nič. Se vidimo jutri. Čau.